David Mazet, če se me posluša. No, zato, ker vi mene trolate, zdaj pa jaz vas trolam. Se bom, se bom. Si ready? Ja, ne, ne, ne. Ko boš ready, jo pržgi. Ma valjda jo bom pržgala. Glej, 57 lajkič imamo. Evo našo produkcijo! Evo, šteka ti, noč mi ne šteka. Upa res. Šteka. Tebi šteka. Kaj je zdaj to? Meni šteka, komu šteka? Meni šteka. Stream. Ja! Jo, mama je doniral, je doniral 5 evrov, žal me ni, ampak srečno Tini, evo Tina, ta je bila zate. O, hvala Miha, hvala. Či si isti, sta Tina, dej pogledaj tako. Čekaj, čekaj, da grem v VIP, kako? Kad zgledamo iste? Kad zgledamo iste? Dej se pojeti, če zgledamo iste? No, ajde, da slišam zdaj. Wow, ne, srce me boli. Zdaj si bila na kjer. Ne morem več od... od... Haha, ste mislili. Dejte vsi, ki ste novi na streamu. Ko ste novi na streamu, dejte stisnit lajkič. Dejte stisnit lajkič. Lajkič. Dejte stisnit lajkič.